Predstavitev vozila Volkswagen Touareg, letnik 2018, 77 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen. Celotna zadnja prema, zračna blazina, zadaj levo, v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, zračna blazina, v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani, odlično ohranjene, brez poškodb, kot tudi zaščitna ponjava pod motorjem v odličnem stanju. Manšeta in vzmetenje spredaj levo ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju, kot tudi spredaj desno, manšeta in vzmetenje in ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač prav tako odlično ohranjen, brez poškodb in prask, kot tudi platišče in pneumatika spredaj desno v odličnem stanju. Pneumatike na prednji osi so letnik 2019 s 7 mm profila. Prak na desni strani prav tako odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče zadaj desno v odličnem stanju. Pneumatike na zadnji osi so letnik 2018 in še s 5 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče zadaj levo v odličnem stanju, tudi ta pneumatika letnik 2018 in s 5 mm profila. Prak na levi strani prav tako odlično ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče spredaj levo v odličnem stanju, tudi ta pneumatika letnik 2019 in 7 mm profila.